Socialni demokrati smo danes vložili v zakonodajno proceduro zakon o zaščiti živali. Novela predvideva prepoved evtanazije zdravih zapuščenih živali. Dramatično, žalostno in nedopustno je, da v 21. stoletju še vedno dopuščamo evtanazijo zdravih zapuščenih živali. Mi menimo, da je to potrebno absolutno, nemudoma, nepreklicno prepovedati in to smo tudi predlagali. Nadalje predlagamo, da se prepove privezovanje na verige oziroma, da se omejuje svobodo gibanja živali. Govorim predvsem o psih. Dejstvo je, da je privezovanje na verige v bistvu oblika mučenja živali in da je čas, da se to kot družba tudi zavemo in prepovemo. Nadalje smo določili, da se morajo čipirati vsi psi in mačke. Prav tako menimo, da je potrebno nadalje v pravilniku določiti, da morajo biti pesjaki določene velikosti. Torej, moramo določiti vsaj minimalne standarde za pesjake, kajti vse preveč živali, ki so zaprti v premajhnih pesjakih, ki se ne gibljajo po cel teden, ki ne dobijo hrane in vode. In na koncu, kar se mi zdi še najbolj pomembno, določili smo višje kazni za prekrške, ker je čas, da tudi na tem področju resnično ostreje sankcioniramo deviacije.